Petkov večer v prvi vijolični bazni postaji v Dravskem dvoru, sobotni pa v glavni bazi Ljudskem vrtu. Po zanimivem vodu v Štajersko-prekmorski obračun je bilo živahno tudi na igrišču. Vijoličasta energija se je občutila na vseh straneh, na tribunah in na igrišču. Napovednik pestrega dogajanja s spretno izvedeno začetno akcijo v sodelovanju Ibrahima in Fajča. Po njegovem udarcu, brez obotavljanja v kazenskem prostoru, pa je Draković še uspel ohraniti mrežo nedotaknjeno. Vendar le začasno, do naslednjega poskusa, veselje na tribunah v 6. minuti. Mura je imela prosti strel z leve strani, po odpravljanju nevarnosti pa bliskovita mariborska akcija za hitro vodstvo. Handanović je ujel žogo in jo takoj vrgel na desno stran, kjer jo je Milec poslal na nasprotno stran igrišča do Ibrahimija, ki je v dolgem samostojnem prodoru prišel do položaja za udarec in natančno nameril mimo vratarja Drakovića. Od prvega trenutka je bilo opazno, da je po dveh tekmah prepovedi igranja strelec vodilnega gola z nestrpnostjo pričakoval vrnitev na igrišče. Ne bo se več to ponavljati, ker vsi vemo, da je to bil brez veze rdeči karton. Smo zasluženo zmagali tekme, pa srečen sem tudi za zadetke. Da ni šlo za popoln enosmerni promet, so si gostje vmes odzvali z akcijo po desni strani. Podal je Majer, Sačer pred golom do udarca z glavo, vendar ob odličnem posredovanju Handanovića brez večjega vznemirjenja. Kombinatorika v mariborski igri je dosegla namen in v 22. minuti že 2-0. Napako Murine obrambe je kaznoval Ibrahimi. Za nov zadetek je tokrat poskrbel z natančnim udarcem izven kazenskega prostora v isti del gola. Malo bi povratnik v moštvu postal tudi avtor hat-trika. Dosežek so mu preprečili centimetri. Po podaji Cvijanovića je Ibrahimi zatresel prečko. Ob nizanju akcij je bilo takoj zatem spet vroče v gostujočem kazenskem prostoru. Fajč je opazil za seboj Vilerja, ki pa je zadel stranski del mreže. Zanimivi, dinamični tekmi so prispevali tudi nogometaši Mure z željo po napadalni igri. Kljub zaostanku niso obupali, v drugem polčasu so kot prvi zapretili z udarcem repa, toda Handanović je bil dobro postavljen. Na drugi strani pa izjemna akcija za povišanje vodstva. V vlogi podajalca Milec Cvijanović ni dovolil, da bi žoga padla na tla in s takojšnjim udarcem jo je silovito zabil v mrežo. Le dan po podaljšanju pogodbe, tako zadel še 10. v letošnjem prvenstvu. Verjetno bo direktor moral pred vsako tekmo nekako podaljševati, zgleda, da mi to nekako streza. Prepričljivih 3-0 ni pomenilo, da je misija končana. Ibrahimi se je vmes preizkusil še kot izvajalec prostega strela. Sledila je obetavna situacija po domiselni akciji zadnjo podajo Vilerja do Berića, ki pa ni uspel premagati Drakovića. Toda ostalo mu je še dovolj časa, da se je pridružil Cvijanoviću pri 10 doseženih golih v letošnjem prvenstvu. Prvi del naloge je opravil Ibrahimi, ki je stiskal zobe po prejetem udarcu v prvem polčasu. Berić pa je z natančnim udarcem z glavo potrdil zanesljivo zmago. Za nove točke in za povečanje prednosti, ker je Olimpija popoldne igrala neodločeno v Novi Gorici, je zdaj na lestvici plus 10. Tokrat je šlo vse tako, kot mora iti. Kar se tiče prednosti,
že dlje časa ponavljamo, da imamo lepo prednost, vendar se moramo za njo res močno boriti, moramo biti pravi. Skušali jo bomo do konca zadržati ali pa celo povečati. Zgodba se sedaj nadaljuje s trilogijo imenovano Triglav, najprej na prvomajsko sredo v Kranju s prvo polfinalno pokalno preizkušnjo.